Ok, dobrodošli na podkastu Pot k ravnovesju, številka 19. Torej, za tiste, ki ne veste, ki spremljate na novo, podkasti Pot k ravnovesju so namenjeni pogovorom o našem življenju, o poti, ki rečemo življenje, o dogodkih, preizkušnjah, izzivih, ki jih dobivamo na tej poti in seveda potem, kako rešujemo te zadeve. In vedno so gostje inspirativni gostje, od katerih se lahko kaj naučimo, ker so šli čez neko izkušnjo, ki jih je pripeljala spet nazaj do ravnovesja, bodi si se s tem zdaj tudi ukvarjajo v življenju oziroma kakorkoli življenje jih je preizkusilo in so šli dober čez. Tako da danes imam jaz najmlajšega gosta do zdaj, to moram povedati v štartu, Gregor Breskvar je moj gost, Grega živjo. Živjo. Jaz te bom Grega klicala, veš? Kar. Ja, ker mi je tako bolj tako, ne vem zakaj, mi je tako bolj cool. Skratka, Grega, pogovarjala se bova o osvoboditvi od odvisnosti, torej tema je tako, sliši se kar resna. Ja. Ampak midva jo bova poskusila predstaviti tudi seveda vse oblike te odvisnosti, vse kako je do tega in kakšna odvisnost je to bila, na en tak lahkoten način, predvsem pa eno pot in svetlobo, da se da tudi vam prideti. Tako da dovolj mi še par besedic bom povedala zdaj v Grega tudi, da te vedeli zdaj, kdo Grega je in kako je do tega prišlo. Skratka, Grega prihaja iz športne družine. Že pri svojih 4 letih si začel se ukvarjati s tenisom, to je zelo zgodaj, treniral si ga do 20. leta. Bil si večkratni državni prvak tudi, torej čestitam za to, ker jaz sem tudi športnica po duši in študirala sem div, tako da ja, svaka čast. Skratka, pri 16. se potem pa se prvič srečal, to že še vmes med svojo športno kariero, ne, športnimi stavami. No, tukaj se pa začne ta zgodba, o kateri se bova danes pogovarjala. Kaj se je dogajalo s temi stavami? Vse se je začelo zelo nedolžno, si mi napisal, samo na, nekak za zabavo, ker pa si v vseh stvarih, ki jih počneš, hočeš biti dober, tako kot vsi fantje, več ali manj, ne, pri teh letih, si se tudi v to zadevo malo bolj poglobil. Na žalost se je kasneje to izkazalo kot usodno zate, vsaj za teh 10 let, kolikor je trajala ta primež te odvisnosti. Torej, pomembno, potem se je to postopoma začel poglabljati, pomembno ti ni bilo več samo tenis, pa seveda šola je še kle zraven, ko danes ne bova toliko šoli, ampak šolo si nekako zraven, rekla, kot temu rečemo, folgal, ne, nisi bil lih briljanten, ampak si je tekla stvar usporedno v redu zraven športa, no, ampak ta odvisnost od športnih stav je pa vedno bolj se poglabljala in te je vedno bolj vlekel noter. Potem se je začela še ta poškodba, kjer si pol leta, ne, mislim, da si mi napisal, bil dejansko malo ven iz športa in začela je padati motivacija, ne, tudi leta so bila že ta, ne, da si začel malo razmišljati, da bi, a ne, nadaljeval to profesionalno pot in te stave so bile kar stalnica in vedno bolj globoko je bilo. No in potem si v eni točki odločil, pri 20-ih, če sem prav, ja, da v bistvu po tisti 6-mesečni pauzi od tenisa zaradi poškodbe, da v bistvu boš začel se ukvarjati z nehal profesionalno trenirati in si začel v bistvu trenirati tenis svojo mladino, ne, ker si tak to cel življenje počel in znaš. In si na ta način začel služati denar, ki si ga pa spet porabljal za to, ne. Skratka, cikl je bil, hočem za to malo, da prikaževa, kako to se je, ne, v bistvu odvijali in ena z drugim stvar je povezana, ne, potem na eni strani ti je ta, en del življenja ti je uhajal, drugi del se je pa razraščal, ne, ta, ki si ga v bistvu nisi želel. 2 leti nazaj, skratka, pri 26-ih si pa potem se odločil, da rabiš pomoč. Zdaj, to je to, padel je ultimat, to doma, to vam malo pol povedala, starši in že kljub temu, da si prej iskal pomoč, pa ti očitno ni zvlekla ven popolnoma, je ta zadeva pa bila dobra. Skratka, si se pridružil komuni, Don Pierinovi komuni, živel si v njej 2 leti, drugače, kakor vem, si mi rekel, da so programi 3-letni, ampak bova pol to povedala, zakaj si bil krajše. Evo in to je to. In zdaj sva tukaj. Prišel si ven, tukaj si pred nami, zdrav, vesel, osvobojen odvisnosti in danes bova predvsem govorila o tem, kako je zadeva tebe, kako te je to potegnilo, kako te je to zaznamovalo in kako si potem prišel ven. Bova videla, kam bo vse skupaj peljalo. Evo, to je zdaj moj uvod, malo je bil dolg, zato ker sem hotela, da tudi poslušalci začutijo malo, kako je to šlo tudi
pri mladih ponavadi gre tako, ne, da je en del življenja že zelo razvit in zelo se že kaže, kam bo šlo potem, pa če se odvisno z neke vrste, kakršne koli začne je potem to. In zdaj bi sam še nekaj poudarila, da danes to, kar bova govorila, to ni zdaj važno, tukaj je šlo za odvisnost od športnih stav, ampak odvisnosti so vse podobne, podoben mehanizem je, ne? Tako da tukaj kdorkoli bo poslušal, bo to zanimivo za njega, ki se v bistvu z odvisnostjo ali sooča, ali to starš ali njegov otrok. Ne? Ja. V bistvu so vse odvisnosti so na koncu iste. Ne? Ja. Neke so družbeno bolj sprejemljive, a ne? Ja. Neke so manj, ampak na koncu vodijo v isto problematiko, neke so kemične. Ja. Tako da to je v bistvu razlika je samo od substance ali pa od rekvizitov vsebine do tega. Ja. Na koncu ja. Posledice so itak enake. Uh-huh. Tako da tukaj nima neke razlike. No? Pri tem uvodu, itak tako, kot sem ti napisal, vse drži, so stvari pač veliko bolj globje, je pač to nek hiter opis. Pa še ta je bil dolg, ja, 5 minut se govorila. Ja, ampak kaj globje, kaj s tem misliš globje? Globje je v bistvu, kar sam doživljaš v tistem trenutku. Ne? Tebe takrat v tem trenutku, kar ti daješ čez, te v bistvu noben ne razume, razen nekdo, ki je isto in isti zgodbi bil ali je, kakor ti, a ne. In zato je mogoče toliko težko staršem ali komorkoli, ki v bistvu so oni tisti, ki ti postavljajo meje, še dokler si otrok in te jih tudi pa čez neke v mladosti učijo. Je toliko težko za njih, ker oni v bistvu ne razumejo, kaj ti doživljaš, ti pa tudi v bistvu težko jim to razložiš, a ne? In njim niti nočeš razložiti, a ne? In če se navežem recimo na komuno, glih to je čar tega, ki si v okolici z ljudmi, ki razumejo en drugega, a ne? Pa jaz vem, da moji starši bi vse naredili zame, pa bi probali razumeti, ampak nekdo je toliko teži to vse drčes, a ne? To razumevanje, te občutki, ki jih ti v bistvu držiš vse, pa ne? Ki jih ne moreš dati ven, zato ker se v te okolici, ki je ne vem, današnji čas, je toliko težko povedati svoje mnenje, svoja čustva, zato ker je toliko nega obsojanja, toliko nekih stvari in se bojiš strah te. Ne? In jaz zdaj recimo tudi iz te zgodbe vidim, recimo jaz zdaj pač delam kot teniški trener, ne? In opazam vsak ta mejhen držlaj par otrocih, ki jih učim, kaj lahko. V življenju te lahko samo ena napačna stvar ali pa ena beseda ti zapre uno, da si ti recimo rata, da si odprt po naravi, naenkrat je pa dva filtra ali pa en filter, ki ti prihaja nek feedback, te zapre in si. To, tako je težko v bistvu biti nek pedagog ali pa nek starš ali pa vse te neke stvari so v bistvu toliko težke, zato ker en napačen korak že lahko je usodan. Ne? In pri meni recimo glede odvisnosti, če ne bi bilo onega začetka, mogoče sploh ne bi bil odvisnosti. Ne? Ali pa če bi bil hitrejši, ta res ne bi prišel do kaj. Kjerega začetka misliš? Ja, tega, da sem v bistvu začel to delati za zabavo. Ne? Ja, to itak je vidno nek začetek. Nek začetek okay, in se pol to sprovede seveda, naprej. Seveda. Ne, to je jasno. Ampak zdaj, ok, 10 let ste se starši vrteli v te zgodbi, a ne? Ja. In zagotovo ste imeli kar velikrat neke poskuse pogovora na to temo. Pa si rekel zdaj, da težko razložiš, ampak si poskušal razložiti staršem, oziroma sta, se jaz razumem, da starš je seveda jezen, skrbi ga, to vi ste šli verjetno čez paleta vseh možnih čustvenih to boganov, bom rekla, a ne? Si predstavljam, ker je jasno, ker sem tudi sama starš, razumem pa tudi tebe, seveda, ker si se pa, če sem te prav razumela, ker si tako, ker si opisoval, si se počutil tako nerazumljenega, da se nisi, da, a veš, kot da nekdo, ki ni v tem noter, ne razume, koliko se tudi ti fajtaš s tem v resnici. A ti je ta zadeva, a si takrat, ker si bil res noter, se zavedel, da je to slabo? Deva to malo razčistiti. Greva zdaj zelo v odvisniški mind, ne? Takrat, ko si noter. Jaz sem se zavedel, da je to slabo, sam nisem bil pa pripravljal nič narediti za to, da bi bilo drugače. Se pravi, zavedanje je bilo, una stvar je bila pa toliko močnejša, da je pač nisem imel v bistvu želje. In tako, ko si me tudi vprašala, recimo, a ste starši, jaz v bistvu si
če gledam za nazaj, pa lahko da je bilo drugače, ampak trenutno tako občutam. Ja. Jaz si mogoče tudi nisem želel biti razumljen. Zato, ker je men pasal to, a ne? Seda. Jaz sem bil takrat v te neki svoji coni, ali to cona odobja, ali karkoli. Men takrat, ker je prišlo do problema, sam puste me, a ne? Yeah. Jaz sem pač bil v svojem svetu in meni je bil on svet super. Fajn, čeprav zdaj, ko gledam nazaj, yeah. je bil, mislim, pač bi rajš, da ga ne bi bilo, ne? Yeah. Ampak vedno je tako v življenju, da se mi zdi, sigurno v življenju pridejo problemi in težave in vse, ampak kaj boš ti sam naredil s tem, ne? Mm-hmm. To je največja stvar, ne? Mm-hmm. Če lahko se smilimo samim sebi, to, kar sem doskrat delal, uh-huh. Lahko pa nekaj narediš s tem, ne? Uh-huh. In zdaj recimo, jaz sem tudi prej iskal pomoči in sem jih imel, ne? Uh-huh. Ampak so bile zame premali intenzivne. Kakšne deva, kar to povedati, kakšne so, recimo primere, da je kaj bilo? Recimo pogovori, razno psihoterapija, ampak to je bilo, ne vem, enkrat na teden in jaz sem to en mesec, dva meseca hodil, pa in takrat sem bil v redu, takrat nisem aha, bil igr na sreča, okay. Pa se je pa počas spet to začel. In pa sem jaz počas začel te terapije cancelati, ne? Zato ker mi je bilo brez veze, zakaj hodam keče, itak ne bom iskreno govoril in vse to. Ne? Aha, torej nisi še bil pripravljen? Ne, nisem bil pripravljen. Zadeve. In zato tudi ne moram vedeti, a to deluje ali ne. Ampak zame je bilo to, ja. Jaz mislim, da se je cela ta komuna pri meni vse zgodil v pravem trenutku. Ne? Mm. Da če bi se to zgodil pol leta prej, da verjetno ne bi bil danes kle, kjer sem. Mm. Vprašanje pa, če bi se kasneje zgodilo, o tem se pa ne sprašujem, ampak karkoli mislim, da bi bilo prej vprašanje, kaj bi bilo, ne? In zato tudi druge stvari niso tako delovale glede tega. Ne? Ampak to morava poudariti tle. Vseeno nisi bil samo ti tisti faktor, v tistem, si bil na koncu, vede, ker si ja. Pač ostal tam, ker si pristal tam, a ne? Ampak ultimat pa je doma padel. Ja. Torej so ti malo pomagali tudi starši, kle, da starši so te potisnili tja, ne? Starši so mi ogromen pomagali na te celi poti in da so me potisnili, kaj, ampak jaz vedno sem hvaležen jim za to, da so mi pomagali, sem se pa tudi zavedam, da sem jaz sam to na konc spelo, ne? Ker če bi pač jaz takrat rekel, ne grem se tega, ne? Bi bilo to, ja. Pač ne bi bil kle, kjer sem, ne? Je pa brez njihove pomoči ne bi bil danes tudi kle, ne? To se moram, pač se zavedam in se tudi moram in sem jim zato tudi hvaležen, ne? Je pa bilo tako, da sem imel še zmer možnost izbira, ne? Jaz, tako kot sem rekel, prihajam iz športne družine, imamo tudi doma teniški klub, kjer sem bil zaposlen in ultimat je padel, da službe več nimam, živel sem v stanovanju svojem, ki so mi rekli pač, da tudi v tem stanovanju ne. Naj grem ven iz njega, zato ker je pač to stanovanje, ki ga je podedoval moj oče, se pravi je njegovo, ampak sem jaz živel noter, in da tudi v hišo, kjer živi ta starša, nimam vstopa. Ne. Se pravi, v bistvu tam me postavila na ulico. Ne. Jaz nekaj sem se znajdel, se pravi, nisem živel na ulici, bi pa zelo hitro verjetno do tega prišlo in v bistvu jaz sem en mesec si rekel, skoraj sem si želel, joj, zakaj jaz ne moram biti nač frej, ker sem kar veliko delal, se sem imel tudi čas zase, ampak ga pač nisem izkoristil v ta namen in sem bil en mesec tako, brez službe, brez vsega, na začetku mi je bilo fajn, potem mi je pa hitro dolg čas, sam sebi sem šel na živce, sam sabo nisem mogel biti in sem skozi iskal neko družbo in po enem mesecu sem rekel, to ni to, ne. Torej, en mesec je trajal ta vakum, ko si bil ultimat, od doma ja. Si šel, si tam nekaj pri frendih bil in to in ne vem, pač si se znajdel ja. In potem si prišel, povej, kako je šel ta proces. Po enem mesecu sem rekel, se to, jaz kakšne stvari zdaj, kaj govorim, mi ti tak podoživljam. Ja, seveda, in to kašne, lahko že upozoriva, ja. Lahko, da bo to lahko ja. Tudi kakšna čustvena reakcija, ker je normalnost, ja, je van, ja. Se smo ljudje, mislim. In jaz, takrat, ko sem klical mami, sem rekel, glej, jaz, če hočeta, grem v komuno, ne? Uh-huh, sam ne, si torej, ja. Sam si rekel. Sam sem rekel, okay. Ampak sem rekel, če vidva hočeta, ne, če jaz hočem, ne? Aha, to je pa to pomeniš zate? Ja, da jih hočem spet zmanipulirati, ne? Torej, ni bilo še tista. Ne, ni bilo še tista, ne? In pa mi mami rekla, glej, če ti hočeš pet, če pa ti hočeš prodajati kralje ulice, pa prodaj kralje ulice, ne? Uh-huh. In takrat je meni mogoče klik v glavi naredil,
ne, res moraš zaradi sebe to narediti. Da se moraš sam odločiti, da je odgovornost tvoja. V bistvu sta preložila, zdaj ja, to je to. Odgovornost. Ker prej sta jo doskrat je mala nasa. Ja, le zelo imam kurjo pot. Ja, vse to je. In takrat je mogoče, ker skozi, ko sem hodil na te terapije, so skozi govorili, tep mora en klik v glavi naresta. Ne? In tako ja, tako jih čakam. In sem, meni je mogoče klik naredil ta, da sem šel kaj, ne? Potem se pa stvari začele ja. Pač spreminjati, ker sem jaz delal na njih. Ne? Ampak mogoče je bilo to takrat in sem si vzel kakšen dan za razmislek, sem rekel ne in sem poklical samke. Tudi rekel sem, sem rekel, da bom se jaz to zmenil, je rekla, vse se moraš sam, jaz te tudi pelala ne bom kaj, ja, zato ker me je pelala to. Na sto ja. Stvari že. Ja, ja, in sem rekel, pa zato ker takrat sem jaz tudi služben avto in sem mi tudi služben avto vzeli in vse se je začel tako, kar ja, je pa ja. Bilo tudi prava, ne, zato jaz pač vem, da če tega ne bi bilo, ne bi šlo v to smer, ne, in takrat sem se jaz odločil, in sem poklical kaj na ta, to je v bistvu prek zavoda Pelikan, Caritas. Aha. Tako da oni v bistvu to organizirajo, mislim, vodijo cel proces. Sem prišel na prvi, se pravi, razgovor. Še zmer nisem bil odkrit, nisem povedal, da grem za 2-3 mesece noter. Jaz, tvoja ideja je bila, no kar ja, jaz sem v bistvu, meni so starši tudi rekali, ne, pet za 2-3 mesece probaj, pa boš videl. Ne. Ker se jim je zdel to bolj možno, da boš se grabil. Ne, ker jaz vem, jaz če bi imel tam 2 leti, ne bi spod stopil. Zdaj greš za 2 leti, ne bi niti... In jaz sem rekel, ok, grem za 2-3 mesece, ker sem prišel, ker sem vedel, da če bom rekel, da grem za 2-3 mesece, me ne bojo vzel, zato ker pač je to, mislim... Ne gre, ja. Ni po pravilih, ja. Mislim, ni. Ja, in brez veze se z nekom ukvarjati, ker ni resena, ne. Ja. Tako da tam je vsi odprta vrata, ampak če oni vidijo, da nekdo išče samo, ne vem, za 14 dni neko prenočišče, pač tudi oni, mislim, ja, dajo pa vsakmu možnost, ki je zainteresirana. Ne? Tako da sem se jaz odločil in šel kaj. Imeli smo, to je bilo kar hitro od prvega sestanka, ko sem prišel kaj, mislim, da v enem tednu sem šel že noter. No, to je hitro. In itak, drugo okolje, vse krize, po enem mestu sem imel, se bo pol se malo še dotaknila urnika pa vsega tega, ampak po enem mesecu sem, prvi klic, ki sem ga imel domov, sem rekel, da naj jutri pride v pomena. So rekel, da naj počakam do nedelje, ko smo imeli prve obiske, sem rekel, da bom. In potem sem se naslednji dan že v bistvu, spet sem jih probil zmanipulirati. Ne? Spet sem jih probil, da bežim od unga, kar je težko, da bi šel drgama. Ne? In s tem, ko so mi spet postavili mejo, ne, počaki do nedelje sem se jaz naslednji dan že odločil, že, da bom noter dal časa. Je popustil spet, ja. Ne, ker in, to je kaj in na to vrsta je to, ja. Abstinenčna kriza, karkoli že, ja. Kar začne. Tisti prvi meseci so najhujši, verjetno, sigurno, ne. Ja, dokler, ker je v bistvu vse, kar prideš tam, je drugače, vsaj zame je bilo. Smo pa tam pač na kupu bilo od ljudi, ki so na cesti že 10 let, od trde droge, od nekemičnih zasvojenosti, od vsega, ne. In... jaz sem čisto enakovreden bil unmu, ki je, ne vem, 10 let na ulici ali pa unke eno leto odvisnosti noter, ne. Nisem nič boljši ali pa nič slabši od nobenega. Ampak mogoče so bili pogoji za sprejet tok težki zame, ker nisem bil navajen. Jaz sem bil, čeprav me starša nista v to vzgajala, sem bil razvajen, sem najmlajši od 3 otrok. Ne vem. Kakšen smislu razvajen? Kaj? Pa tako, da sem v bistvu jih lahko obračal okrog, da sem... Si kar prepričal. Ja, da sem jih prepričal, da sem šel na svojo roko, se pravi, vse v korist mene, a ne. Ona, da sta pa pač tudi... Mi smo recimo, ko sta moj brat pa sestra odraščala, ne, finančno smo bili tako, ne... Živeli smo v stanovanju, v bistvu vsi trije smo bili v isti sobi, a ne. Potem se je pa nekako začel nam, mislim, ne da smo finančno karkoli, ampak smo pač nekako bili stabilni, a ne, pol. In smo se tudi preselili v hišo in je vsak imel svojo sobo in pač smo si lahko nekatere stvari bolj prvoščili, ki si jih prej nismo mogli, ne. In mogoče zato sem tudi jaz to lahko potem bolj izkoriščil v neki fazi, a ne, zato ker... Kaj je bilo tako pač. Jaz sem pa pač itak, ko sem bil, mislim, ne, ko sem bil mejhen. Ampak pol kasneje sem začel te stvari izkoriščati, ne, pa, ne vem, vem, da oče moj, recimo, je tudi ful športnik in on si je pač, ne zdaj, da hoče, da je vsak njegov otrok športnik, ampak neko željo pa je imel, da bi se otrok športom ukvarjal, ne. In sestra, niti brat, ne. Se
Ja, tako, ljubiteljsko, ja, ampak nič tako. Ne? In vem, da polka sem pa pač jaz, jaz sem bil pa od 5. leta, 4., ko sem začel igrati, jaz sem bil po cele dneve tam. Ne? Tudi, če je kdo v kakšni skupini manjko, sem jaz sam čakal, da bom lahko šel na igrišče. Ne? Tako da ne, da sem njemu nekako izpolnil to, kar si je on želel, ampak mogoče s tem, kar je on videl, ne vem. Ja, zdaj pa je en športnik, ker sem si jaz tudi to želel, da bi bil en moj otrok športnik, je mogoče zato mi več stvari popuščal. Ne? Mogoče zaradi tega sem pol bil bolj razvajen, ni pa zdaj, da sem jaz neke stvari dobil ali pa da so mi Ne, pa pohvalil vse sej. ali pa karkoli, samo zelo glede tega neke meje postavljene. Ja, pa No. tudi, če že prej, ko sva rekla, da si do zgodi že delal, se tudi to je znak nerazvajenosti, si si že pri 16 kot trener pomagal in tako. Ne, veš kaj, zdaj me zanima v bistvu ta prehod, ne, ki si ga mogel narediti, ki je najtežji in marsikdo, ki so se pogovarjali prej na kavi, ne, ki so se enkrat prej dobila, pobegnejo, ne, prvih ne zdržijo tistega, pač te abstinenčne krize, tega, da padeš v čisto okolje, da se moraš soočati s tišino, s sabo, z redom, z spoštovanjem enih dogovorov, vse živo tam te doleti, ne. Eni tudi pobegnejo ven, ne, po prvem. Kdaj je ta osip največji? Prvi meseci? V bistvu pravijo tako, da gre nekako 3, 6, 9, 12, ne? Da so to neka taka obdobja, ki so najtežja. Ne? 3, 6, 9, 12. Se pravi, večinoma, takrat, ko sem bil jaz noter, zdaj se še zmeraj slišim s temi, ki so v programu, zdaj so kar tako, kar vztrajajo vsi. No? Koliko vas je pa bilo? Zdaj 8 vas je v skupini, si mi V rekel. bistvu Tako, v skupine te ste komune šli. so 3 po Sloveniji, bilo jih je včasih več, ampak ne vem. Odvisnosti naraščajo, tega pomoči je, mislim, oni, ki si hoče poiskati pomoč, je pa vedno manj, ne? Ampak glej. V glavnem, 3 komune so v Sloveniji, bilo nas je, v eni komuni nas je bilo 9, v eni nas je bilo 8, v eni pa 4. Tako da v bistvu tam nekih cirka 20 ljudi se je skozi gibalo, v nekem obdobju nas je bilo tudi samo 14 v vseh 3 skupaj. Takrat so, ko sem bil jaz noter, so kar veliko, veliko hodili ven. No. Zelo malo je bilo takih, ki so program naredili do konca in zelo veliko je bilo takih, ki so prišli in po parih mesecih ali pa pol leta šli. In to je bila pol ista zgodba, se jim je ponovila. Ista zgodba, po 95% ista zgodba, mogoče pa pač nekomu tudi rata, ker rab samo 3 mesece. Ne. Ampak v bistvu to, kaj je najtežje, tako kot si rekla sama. Ti na začetku še lahko shajaš, ko prikrivaš to, ampak mi smo v bistvu sami živimo noter, ne? Sami odvisniki, pridejo pa koordinatorji recimo 3-krat na teden. Ampak mi nimamo v bistvu tako čez dan nobenega kontrolorja ali kako bi temu rekel nadzornika, ki bi za vse pač to, smo sami, ne? Ker si sam se lahko največje ogledalo. Ne? In kad ti tam 9 ljudi reče, ej, to pa ne delaš dobro, ne? Boš ti kaj nazaj rekel, ne, to je pa super, ja, na začetku prvi mesec, dva, ja, pa ne moreš več neki fejkati in vsega tega, tako da takrat se začne pol problem, ker ti ne moreš več v bistvu prikrivati teh stvari in se moraš res začeti soočati samim sabo. Ne. Na začetku greš še malo, te malo pustijo, te tudi ne prvi dan prvijejo do konca, ne, da malo se navadaš, pa se začne to v bistvu, ker ti moraš tam tebe, sebe spremeniti. Ne. Ni samo, da ti rečeš, no, odvisnost dam stran po 2 letih in to je to. Ne. Ti se moraš toliko spremeniti, vse vrednote, vse stvari, kjer si imel slabe, ne, še zmeraj ti ostanejo, ne moreš v 2 letih vsega spremeniti, ampak te ta glavne, da jih spremeniš, iz negative v pozitivo. Ne. In to je najtežje v bistvu se soočati sam s sabo, ker mi odvisniki smo bili navajeni skozi bežati. In v bistvu odvisnost tudi pride zaradi tega, ker ti bežiš od problemov, od samega sebe, od, ne vem, od partnerja, od česarkoli, pač to je v bistvu beg, ne. Odvisnost je beg, ne. Težko prenašaš neko ali praznino, prvenik gre za trpljenje, pač karkoli in se zatekaš pol v neki, ki te pa malo potolaš, ne. So odvisnosti lahko tudi hrana, so lahko tudi odnosi, so lahko tudi, mislim, tega itak veva veliko. Tek So vse, manjše pa večje, ampak mehanizem je isti, ne. Gre beg od nekega nelagodja. No, in to nelagodje, zdaj si pa tam in si tam soočen z neko tem, kar je, in rataš, predvsem ta odgovornost se ti more zelo, verjetno odgovoren do sebe, do drugih, do skupine,
pač tudi tako, kaj je v življenju, a ne, sicer, ne moreš kar zbežati nekam tam, ne, za en hlod pa se skriti za pol dneva, da malo opiš, kako to, ker imate malo pa vse imate strukture noter neke. No. Kar velik. No, povej. V bistvu je struktura ja. Od jutra do večera. Ja, si rekel, nimamo nadzora, je pa struktura. Ja, ja struktura no. Je pa zato, ker v bistvu nekaterim več, nekaterim manj, ampak tega nam je najbolj manjkalo. Odgovornosti ja. In pa strukture, a ne. Ja, no. Recimo zdaj lahko pišem, vpisal bom, ajde, najbolj fajn dan po urniku, ja. Pa najbolj zahteven. Ja. Najbolj fajn, ajde, prvo. Najbolj fajn je nedelja. Na 14 dni ob nedeljah imamo obiske, se pravi lahko pridejo svojci ali oži družinski člani. Mm-hmm. Tega se itak tam veseliš, ne? Zato, kaj, kaj si v zuni, recimo, kaj, že gre ti na živce, če ne, nekoga... Ne, urih sploh videti, močeš. Ne bo kar nalepam že prvi, ja, prva sprememba. Ko mi čakaš, ja, da pride, ne? Ja. Kaj pa recimo, ne vem, jaz, ki sem v družinskem podjetju, vsak dan jih vidim, ne? In tudi zdaj, ki smo vsak dan skupaj, ni isto, kakor je bilo tam, ki smo bili na 14 dni se videli, ne? Tako da včas je fajn, da se malo bolj poredko vidiš. No, in itak. Nedelja, recimo takrat, ki jih ni bilo, zgleda tako, da se dela, mi se v bistvu ob nedeljah smo se zbujali v 7:30, uh-huh. Potem smo imeli pol ure, da si ti v bistvu popravil postelo, tako kot v vojski si jo naredil, če ni bilo v redu, si jo mogel popraviti. Osebna higiena, da si si umil zobe, da si si umil obraz, da si se pobril, na 2 dni smo se mogli briti. Torej, higiena je tudi pomembna, tudi odnos zlo. Do sebe. Ne? Ja. Potem je bil zajtrk ob 8, mm-hmm. pol ure, spet nisi smel predolg jesti. V 8:30 se je začel pa tudi v nedeljo delo. Sicer smo v nedeljo delali samo 2 uri, do 10:30, mm-hmm. in po 10:30 smo bili v bistvu fre. Cel dan, vmes smo imeli kosilo, ki je bil bolj tako sproščeno. Če je bilo recimo poletje, smo si kakšen žar naredili ali pa karkoli. Yeah. Tako da v bistvu takrat smo lahko tudi kuharju pomagali. Kuhar je bil en izmed nas, to se bo pol odzakrnilo odgovornosti. In kuhar je imel recimo v nedeljah tudi največ odgovornosti, a ne? Ali pa unka je mogel jeti kravo po most, ker to smo pač mi mozali na roko, unka je mogel živali, on je mogel pač svoj prosti čas, ki so ga ostali imeli, žrtvovati za to, da naredi svojo odgovornost, a ne? Mm-hmm. Da da odgovornost na prvo mesto. A ne? Tako da pa smo bili pa popovdne frej, pa smo se ali kaj pogovarjali, smo brali, kaj si pisal, kakšno družabno igro mm-hmm. si se igral. Potem smo imeli pa večerjo zvečer ob 8 in po večeri smo imeli film. Trikrat na teden smo imeli film zvečer, enkrat od tega je mogel biti evropski. Res? Ja, zato da ni samo Hollywood, super. Pa da si glavo... Ja, pač, itak. Zato, ker pri večini, ja, pa... pri hollywoodskih filmih lahko pač napol spiš zraven, pa ga še zmer razumeš. Ja, ali pa še agresije veliko ja. Tega, ker tudi tam lih ni. Tako da so fajn. Fajn to narem, da so evropski filmi. A to filmi. So jih oni izbrali? Ne, v bistvu je pa tako. Film lahko si naročiš, da ti svojci prinesejo, drugače pa pride knjižanca enkrat na mesec na potujoča in v bistvu ti izbereš film. In potem vsak izmed nas, ki nas je bilo 10, enkrat pravi, smo šli po vrstnem redu in on zbere film. Recimo, ne, dan sem jaz, jutri si ti, naslednji če un in tako, v bistvu pač se vrti kroka. Ne. In pa vsak gleda pač ono, kar njemu paše, lahko se oziraš na druge, ne? Lahko imaš pa en žanr, pač kar nobenmu ne paše, pa te paše, pa si ga unkrat daš. Pa, tako da to je bilo film, pa smo imeli pa v 10:30, pred 10:30 noben dan nismo smeli spati. Res? Ja. Jaz mislim, da je bilo to zaradi tega, ker je bilo v bistvu narejen tako, da 8 ur delaš, 8 ur delaš na sebi, 8 ur pa spiš. Ritem postaviš, da si postaviš ritem, a ne, da greš in se pravi pol 11 do 11 je bilo pa spet osebna higiena, si greš zobe umit, se zrihtaš, lahko v sobi še bereš pol ure, pol ob 11 se mora pa luči ugasniti in biti čista tišina. Tako da to je zgledal tak, ta fajn dan. Okay. Mislim, se tudi niso bili nač, ampak le smo imeli res nekaj prostega časa. Ja, ja, ja. Ne? Recimo nek ponedeljek, ja. Ki je v bistvu po dobrem dnevu pršel, ne? Tako, ki je po vikendu, ki pride služba, ja, ne, to kaj mora je biti, najtežje. Ne, dolgi ponedeljki. Je bilo pa, se pravi, po let smo
Malo sta različna urnika, poleti pa po zim, zaradi dneva. Pa tudi zato, ker je popoldne vročina, smo poleti hodili v bistvu med eno pa tretjo počivati, zato ker nimaš v zuni pač kaj delati. Ker ta komuna, vse komune zgleda kot neka kmetija in ti zdaj med eno pa tretjo, ker sonce nažiga, pač ne boš tam. Ne. In smo se zato malo preizbujali. Ampak drugače zgleda pač, da obstaneš ob sedmih po zimskem urniku, spet pol ure časa za pripravo, narediš postlo, potem je zajtrk, potem se pa dela od 8 do 12, 4 ure se dela. Dopoldne, ja, do kosila. Potem imaš pol ure časa, včasih nismo imeli pralnih strojev v komuni, njih ni bilo, in so imeli pol ure časa, da operejo na roke. Ja, na roke. Tako da si imel tam pol ure časa, da opereš na roke, potem si imel kosilo v pol enih, potem si imel od enih do dveh si imel eno uro prosto, si imel zase, potem pa spet od dveh do šestih delo. In potem spet pol ure za tuš, po tušu si imel pol ure tako skupino, odvisno kakšna je bila tema, in potem si imel spet od sedmih do osmih odgovornosti, to je odgovornost, kjer si bil zadolžen, recimo, če sem me zadolžen za to na eno sobo, moram to sobo eno uro pospravljati, da bo vsak dan čista. Potem pa večerja, pa smo imeli trikrat na teden sestanke, trikrat na teden film, enkrat je bil pa prost večer, tako da. Ja, no, ampak zdaj, kaj tako opisuješ, sem zdaj, mi tako sem pomislila, ne, ta struktura, ta red, ta urnik je dost se postavljen, to pomaga, ne. Ker itak si samo iz enega v drug, v tret se premikaš, padeš pač v to notar, tudi zapolniti tvojo to, ki bi sicer, če bi bil ti kar. Mislim, zdaj se tukaj sprašujem, kdaj začnejo potem malo popuščati te, a sploh se zgodi kdaj, da imate razen ta nedelja, da pa ste vsem soočeni malo pa sami sabo pa pol. A veš, kaj ti hočem reči, da, ne? To. Da nisi sam napolnil, pa ti se lažje zdržati. Ja, kukar pa. Kukar da je... Recimo takrat, kam smo imeli te sestanke, ne? Takrat imaš recimo med eno pa drugo imaš čas zase, ne? Ampak tudi med deloma, ne? Se ti delaš, ampak vmes, če delaš nekaj na polju, ki je pač monotono, si sam sabo. Sam si zaposlen. Ja, si zaposlen. Ampak recimo imaš med eno pa drugo si imel čas, ne? Pa pol zvečer si imel recimo, ko smo imeli mi sestank po večer, ne, si mogel po sestanku, sestanke trajal pol urce, ne, in po sestanku si imel še zmer eno uro, uro pa pol, ker si mogel do pol enajstih držati. Ne. Tako da si imel v bistvu čas zase. Prosti tek malo, ne, tisto, veš, ki si sam sabo, mislim, se veš, kaj mislim, ne, da dejansko... Takrat, kaj je težko. Ja, takrat pa pride malo ven spet, ne, ja. Pa kva je skledelam, pa ne vem, jaz si predstavljam, kaj to vse prhaja ven, ne. Je pa struktura zato, ker ne v bistvu... Se prav, absolutno, mislim, je v bistvu, prav, da je, sej. Ta komuna v bistvu se imenuje šola življenja. Ne? Ja. In res je neka šola za celo življenje in res nekaj, kar ne moreš kupati. Ne? In v bistvu cel struktura dneva je tako, kakor pol, ko prideš ven. Ne? Zjutri itak pospravaš postlo, ne pustiš razmetane, se zrihtaš, umijaš, pobrijaš ali karkoli. Narediš si zajtrk in greš v službo za 8 ur. Vmes si vzameš pa čas za malco ali pa kosilo, ne? Delaš 8 ur, potem si pa vzameš, ne vem, ali čas zase, ne vem, skuhaš večerjo, kukarkol in poleg pač konc dneva in naslednji dan nekak ti v smisli in postav. Sej to preslikaš potem ven, ko priješ ven, nekak imaš že to vseb, ta bioritem in zato je tudi poanta, ena od poanj, zakaj to 2 leti traja, oziroma v bistvu 3, ne? Da te še to, kar si prej rekla. Traja 2 leti zdaj, prej pa trajala 3, ampak so spremenili program in zdaj je v bistvu cel program traja 2 leti. Aha, tako da jaz sem naredil cel program. Aha, so pa spremenili, ne vem zakaj, po mojem zaradi tega, ker že folk ni bil, ljudje niso bili pripravljeni zdržati. Že zdaj niso 2 leti pripravljeni, ne? Prej bilo pa 3. Ne? In jaz tudi, ko sem bil let pa pol noter, sem rekel, si predstavljaš zdaj, da si šele na pol. Ne? Ja, v bistvu imaš pa sam še pol leta do konca. Ne? Ja. No, ampak so dnevi nekaj se pa vleče. Ne? Ja. Spolj na začetku. Meni recimo ta Brane, ki je naš koordinator, on je rekel, prvo leto gre hitro, drugo gre pa še hitrejšo. Ne? Na začetku se ti malo vleče, prve pol leta. Ne? In zato je v bistvu večinoma noben ne konča programa, unika končajo predčasno, ne? Končajo med začetkom pa pol leta ali pa dobre pol leta, po enem letu, ki si noter
pa vsi pol do konca ja, naredijo. Seveda. Zato, ker začne čas hitro leteti ja. in tudi že toliko časa si ne, pa pol bi si že samo vse počutil, ma doj, sem ja. zdržal zdaj en let, pa ne bom zdaj zdaj, bi se slabo počutil, ja. ne, kakor da si samega sebe. Ok, zdaj, dajva malo spet v te procese še malo iti. Kaj bi ti rekel, ok, naučil si, rekel si, tukaj smo delali dosti na teh vrednotah, vrlinah. V bistvu, tukaj ne gre sploh poanta, če jaz tako, kar te poslušam, te komune ali pa tega, te vrste pristopa, ki ga je Don Pierino obral, je, da ti odživiš, ti moraš fizično to živeti, ne, da se ti tam zdaj pogovarjaš samo o teh zadevah, ampak dejansko neko novo verzijo sebe začeti živeti. Ja. Ne. In to pomeni povezan z odgovornostjo, povezan z natančnostjo, povezan z odkritostjo, s vsem živim, ne, s temi vrlinami, ki sva rekla prej, ki se vse živo prh, tukaj se podar, kdaj je na marsičema, ne. Tam je v bistvu... Torej, živeti moraš to. Ja, živeti ni moraš tukaj, to, ne. Tukaj ni... Tukaj ni, da ti, a veš, ono, kaj imaš ljudi, ki sem govorijo, govorijo, pa pa ne naredijo, no? Ja. Tukaj moraš to narediti. Če ne, ti ostali pridejo in tudi imaš te, ki smo znotraj, ne, ki je kontrola, pač mislim, ne zdaj, da hodeš pa kontroliraš vse, a ne? Ja, ja, seveda, ampak pač ampak pogledaš, dobro. Pa rečeš, ej, to pa nisi dobro naredil, ne? Vidiš, oceniš... Tudi kritiko slišati ja. Se naučiti. Moraš dati pohvalo, takrat, ko si pohvalo, nekdo dobi in moraš dati kritiko, takrat, ko jo pač nekdo rab. Ja. Ker tako je pač tudi tega se navadaš, ne? Mm. Pohval takrat, kaj je vredno pohvalen, ampak tudi kritizira takrat, kaj je pač vredno ja, kritike. Ki je prav, da je tudi. Ker ne, če ne, v bistvu, če ne skritiziraš takrat, kaj je to potrebno, daješ nekomu potuho. Ne? Ja. In to je v bistvu, kar smo mi doskrat nismo kritike prej recimo dobili ali pa in kritiko mora znati tudi sprejeti. Ne? Ja. Jo težko, težko na začetku sprejmaš, ne? Ker se ti zdi zdaj pa ta prod men, ampak to je dobro namerna kritika. Ne? Mm. Ker s tem, ko boš ti to popravil, boš, ne vem, v komuniji recimo ful težko, ti moraš v vseh stvarih probati smisel videti. Ne? Ja. V tem, kako moraš, ne vem, to mizo recimo 10-krat zapored pobrisati, ne? Moraš videti nekak smisel, ne? Ampak se naučiš s tem recimo neke potrpežljivosti, neke ja. Natančnosti, vsaka stvar ti pač lahko nekaj da, če želiš to. Ja, ja. Če pa ne želiš, ti no, pa nobena stvar je pa, ne more. In zdaj sta se pa dotaknila prav bistva, ne, kakle, največ verjetno, ko ti da, ta cela zadeva je, da imaš tako, prideš nazaj do smisla, ja. Zakaj bi pa jaz zdaj bil Grega, ko bom hodil v službo, pa bom zdaj služil dnar, pa otroke učil tenis, zdaj to delaš, ne, to bo pa povedala. Ker verjetno, ko si v odvisnosti noter, ti ta smisel gre nekam, ga ni. Ja. Kaj je smisel sploh takrat? Smisel je samo uplajanje tistega užitka. Ja. Na v smislu moraš najdeti. Tu mi je zadevanje, ne. Jaz tudi, jaz pravim, da imam isto, sem bil zadet od igr na srečo, kakor nekdo, od kokaina ali pa od heroina ali pa od kjerekoli druge substance. Ne. Jaz sem bil takrat pač v nekem svojem svetu in je to drugač vplivalo na me. Ne. In takrat, meni recimo to mi je mami doskrat rekla, ne, da jo najbolj skrbi pri meni, ker takrat, ko sem bil jaz v odvisnosti, da nisem imel več nobenega smisla v življenju. Ne. In se pravi, jaz, mene ni ena stvar v dnevu veselila. Ne. Jaz nisem sploh vedel, kaj me veseli, delal sem pač službo za to, da sem jo delal, da sem dobil denar na koncu meseca. In zgodite, tja noč spet nazaj dal. Ja, še več sem ga dal, ne, kukar sem ga loha. Ne. Še sposojal ja. Si. Tako da v bistvu ni bilo smisla, kaj me veseli. Ne. Tudi tist, kar me je veselil, je bilo toliko noter potlačeno, da me ni mogel veseliti. Ne. Ker mene zdaj, meni recimo učenje tenisa ful veseli. Ne. Pa ne delam tega, ok, nekaj je pač tudi zaradi tega, da se preživim, ne? Ampak ne delam tega zaradi tega, da finančno pač, ne vem, dobim. To je super, dobim, da, si, ne? Da imaš to. Ja. To je ful veliko ampak vreden. Takrat, ko sem bil odvisnosti, nisem mogel. In takrat, je. Recimo, to je tudi pri meni, pri tenisu bilo problem in tudi mislim, da je bila poškodba zaradi tega in vse. Jaz sem bil nor na tenisa, ne? Ko se je pa začela odvisnost, ne? Pa meni tenis počas ni več nič pomenil, ne? Ne, verjetno. S tem, da si celo življenje, 1004. Leta treniral in bil državni prvak, to mora res poudariti, dobival si tudi zelo dobre feedbacke na to, ni bilo to zdaj, veš, ko to bi razumel še nekdo, ki imaš tudi športe, ki jih trenirajo otroci, pa se skozi v nekem povprečju, pa ni,
Vseeno si vsak želi biti tudi, Ja. žal, tako je, tudi šport je tekmovalna, ne, zadeva in nekako biti dober, biti nepotrjen in pol. Ti si to vse dobival, pa kljub vsemu vidiš, kako te je lahko Tako taka močno zadeva, lahko, ja. to je noro. No in ta smisel mi je zelo, zelo, zdaj imamo veliko krizo smisla, veš, med mladimi, veš, Moram. a si ti to čutiš kot mlad človek med svojimi vrstniki? Pa v bistvu, Zdaj, ko si zdaj, zuni ko sem govoriva, zunaj, ne? se Zdaj, veliko manj družim s svojimi vrstniki. dobro, pač. Ampak ja, Ali pa čutim. prej, ko si preden si šel, no. Čutim in tudi vem, da je. Zato, ker v bistvu, če pa vidijo smisel, ga pa vidijo v materialnih stvarih. V tem vidijo oni glaven smisel, ki pa v bistvu smo ni smisel, ampak je neki fejk vse skupaj. Ne? Tako da, ja, pomankanje smisla in tudi v bistvu point vsega tega v komunija, ne, je, da se naučiš ti najdeti smisel, ne, svoj. Da, tako, da najdeš smisel ti v majhnih stvareh, ne. Da lahko nekdo, ki ti reče hvala, ali pa, ne vem, ki ti reče, ne vem, danes pa dobro zgledaš, ti je to uno, ti veliko bolj pomeni, kakor, ne vem, zdaj sem si pa kupil novo avto, zdaj pa ne vem, kar kola, ne. Da najdeš smisel v nekih malenkostih in tako recimo, jaz bom dosti primerjal dajal s komuno, ne. V komuni je bilo zelo težko, je bilo pa tudi ful lepo, ne. Ampak lepo je bilo ob majhnih trenutkih, ne. Takrat znaš ti ceniti. Lepo je bilo, ko smo, ne vem, za 1. maja imeli kres, pa smo bili tam gor, pa smo si, ne vem, v žerjavci nekaj pekli, pa to. In pa je bila muska zran in ti je bilo ful lepo, ne. Prej, ko sem bil v odvisnosti, ko bi mi nekdo to rekel, bi rekel, ma kaj čem jaz tam delati. Jaz vem reči, ne vem, nekam na večerjo, kar mi tudi še zmer paša jeti ven, ne, na večerjo. Ampak pač so neke stvari, ki jih prej nisi znal videti, ne. Tako se, to se vedno, ko to razlagam, se spomnim, ko mi imamo pač taka 4 velika srečanja tam v komuniji. In potem pač je dosti tudi heca, ne. Je prišel en in so mu ga glih spraševali za ta smisel, ne. Kako je? In rekel, ja, jaz zdaj vidim smisel. Jaz recimo prej, ko sem bil v odvisnosti, sploh, prej nisem na začetku, ko sem bil v komuniji, sploh nisem slišal petelina kikirikat, ne. Je rekel, zdaj ga pa slišim, pa mu je drug rekel, je valjda, ko prej ga nismo imeli, ne. Ja. Tako da, viš kaj, ne, tudi če ima namišljen, ga je v redu. Ne, ni tako, ampak je ne, v bistvu, vem, kaj hočeš. Male te, super, v komuniji super. Je dosti provokacije, ful, pa za parkancije, da ti ni... Ful, dobro, tudi nek umor do življenja, ja. Mislim, pa se je to drugače ni če ne se ti skegla. No, zmeša. Ampak potem začneš res videti neke stvari, ki so, ja, ki so dejansko lepo. Res lepe, ne, ki so naravne in so lepe. Ne. To si pa zelo lepo povedal, ja. Zdaj, naravne in so lepe, točno to, ker življenje je v bistvu zelo simpel, ne. Ja. Mi si ga malo zakompliciramo, velika. Sploh pa s temi idejami o po še, pa še, pa še, pa se ujeti v ta cikl, da nikoli nisi dost, ne? Zdaj se zdi zdaj, da si fajn, ne? Ja. Kako si zdaj, no? Daj zdaj povej, da si zdaj si lepo, ful si nam lepo uslikal to zadevo, tudi kako se že dost dal veš razbrati iz tega, kako si opisoval, kakšen človek že si zdaj postajal, ne, ali pa kaj več, ja. Vseb si odkril, kaj že prej bilo, vsi imamo to vseb, ne. Sam te pač mora prijeti na plano, ne, ta veselje do življenja, pa preprostosti, pa videti stvari. Ja, pa hiter lahko to, jaz vem, da te recimo vrednote ali pa stvari, kakorkoli sem se jih naučil v komuni, sem jih tudi že prej imel, ne. Seveda. Ampak sem jih tudi zgubil, ne. Jaz sem bil dosti, preden se je začela odvisnost, sem bil dosti odgovoren, samostojen, vse to. Ampak, ko se je enkrat, se pravi, odvisnost začela, je bilo nula. To je vse počas začel jadola, ne, in une ta slabe manipulacije, vse to, to se je pa začel dvigvati, ne. In, torej tema. Odvisnost tebe pol začne kreirati kot osebo, ne. Ja, prataš prav njen sužen. Ja, sužen. Ampak, Deva, to mora tle vse in to razlikovanje narediti za koga, ki mogoče zdaj le v tem vnotr še, pa to mogoče posluša, pa mu bo pomagal, da odvisnost ni nekaj, kar pade iz hrz neba. A, jaz ne. Sem odvisnost dubo. Ne, ne, ne. To, tukaj, to je tudi zelo pomembna ja. Stvar po mojem, ker ste tudi tukaj v komuni jasno. Sam si si to zadevo zgeneriral, ne, ja. In sam se boš mogel tudi ven zleči, ne. Odvisnost, v bistvu, tako, kot si rekla, ne pade z neba, ali pa se rodiš to odvisnik, nekaj, ja. Ali pa si karkol, a ne? Ampak tebe življenje pripele v odvisnost, a ne? Tebe način življenja pripele do tega. Tvoje odločitve, ja, tvoje odločitve tvoji in day vse, to day, ja, koraki. In vsak tega, dan da imaš možnost,
izbrati drugo pot, pa se ustaviš v tej in tako dalje. Je pa res, da je vedno težji spremembo narediti, če si dlje ko si, težji je, ker je manj te močen. Ne? Ja. Tako, in še noben, telo se vključ pol. Noben se ne rata, ampak... Tam se ne smelite pravlih samim sepa, ne? Mogoče na začetku, ja, sam se ne moče prav. Ne, pa noben te ne prav ne posluša, ne. No, to hočem povedati. Ker te zelo, tako... Ne jamrat, ne. Ja, ne jamrat. Zato, ker pol lahko sam skozi jamraš in nikamor ne greš. Seveda, in si vlogi žrtve. Ja. No, tukaj se osvobodiš vloge žrtve, ne. Ker ti na enem trenutku, ko si odvisnik, ker si res odvisnik, si v žrtvu, ne, te svoje odvisnosti in ven moraš skleviti, tudi mentalno, ne, odnos do tega vzpostaviti, pa pogledati na to stvar kot, a si res še želim to? In to priznanje je ful pomembno, ker si ga večkrat poudaril na začetku. Nisem bil še tam. Jaz sem, viš, ta odkritost tudi do sebe pa do drugih, ne, ker dolg časa to kar pakiraš v ene vatke pa nekaj prikrivaš, pa ni tako hodo, ali pa se drugi imajo pa še večji problem, ne spetiščaš izgovor. Ja, ali pa rečeš, sej bom, pa v resnici misliš, da ne boš. Sej si rekel, ne, že tam, najprej sem jim hotel reči, že vsem do 3 mesece prijem, še tam nisi bil čisto odkrit. Ja. Ma pol si, ko so te sprejeli, si verjetno, pa v tistem enem mesecu krize prve si pa rekel, ajde, dej. Nehi ja, pa sem rekel, ja, pa sem tudi rekel, najbolj smešen je bilo v bistvu, ko sem jaz po 3 mesecih, jaz sem prišel, se pravi, po let noter. Sem po 3 mesecih, ko sem se odločil, sem, da mu sem govoril, ja, jaz bom do konca, bom do konca. Po 3 mesecih, ker pa pač ni bilo več poletja, sem mogel pa zimske cunje naročiti doma, ne, zato, ker sem osam za polet sabo, ker sem rekel, da sam polet. Ja, to je še tista polovičarska, veš. Tako da, to se je doskrat na ta račun malo pohecal koordinatorje. A res? Mi, ja, ker sem jih prodajal, da bom 2 leti not, v bistvu sem prišel pa... A ja, pa so te takoj prebrali. Ja, se to so te strategije. Ja, tako da. A, dober. Dej še malo upiš sam še ta koordinacijski del, ki jih imaš znotraj, ko si rekel, ko več časa, ko si noter, bolj postajaš, ti tudi ene vlogo malo močnejšo dobivaš napram tistim, ki šele prihajajo, ne? To je tudi dosti pomembna stvar, ne? Ki se naučiš biti nekomu tudi vzor na en način, ne? Počas tudi. V bistvu v komuni naj bi bilo zdaj, ka 2 leti traje, tako da... Ker 3 leta trajali, je bilo prvo leto je bilo spoznavanje samega sebe, da si ugotovil sploh, kdo si. Potem je bilo prejemanje in zadnjo leto je bilo da dajaš. Ne? In zdaj pa kle v bistvu malo skrajšan, v bistvu prvo leto dobivaš stvari od drugih in vse črpaš in spoznavaš sam sebe. Ne? Drugo leto je pa namenjeno, da to, kar si ti dobil, zdaj naprej dajaš. Ne? In tudi tukaj so not pač odgovornosti od tega, odgovornosti so tako razen ta velikih 3, da se menjajo na 3 mesece. Odgovornosti noter je več k 40, ne? Tako da jih nam naštevo, ampak bom pa recimo povedal par teh ta glavnih. Ne? 3 ta glavne so, je prvi odgovorni, to je se pravi ponavadi on, kaj najdel časa noter, on je odgovorni za odnose med nami samimi in pa karkoli gre narobe, je on ta prvi, ki je odgovorni za vsako stvar, ne? Zato ker on mora imeti pod kontrolo vse. Potem je odgovorni za hišo, on je odgovoren, da vse, kar se tiče notre hiše, se pravi pravila, red in vse to, da vse funkcionira. In pa tretji odgovorni je odgovorni za delo. Ne? In oni so v bistvu, on pa razporeja delo in skrbi, kaj se bo delal in da delo vse funkcionira. Ne? To so 3 take velike odgovornosti, kjer so tudi pač, oni niso nič več vredni ali pa smo več vredni, ker sem bil tudi prvi odgovorni in odgovorni za delo. Ne? Nismo nič več vredni od unih, to je pač nekdo, ki je odgovoren v tistem trenutku, ko mora skrbeti, da to lahko funkcionira. Ne? In tudi ta pravila in red in strukture so zato, ker drugač bi bil kaos. Ja. Tam bi se pobili, tam bi se kregali, zato ker en bi hotel metreti, en bi imel vse razmetan in ne bi funkcioniral. Ne? To je spoh ta pravila pa vse, kar je tam, so zato, da lahko funkcioniramo. Ne? Pa so pa še take malo večje odgovornosti, so recimo odgovorni kuhinja, on se pravi 2-krat na dan pripravi kosilo večerjo, gre prej v kuhno, prej izdela, da skuha za 10 ljudi, ne, in to delaš 3 mesece. Ne. In on se tudi žrtvuje ob nedeljah, ne, da kuha, takrat, ko imamo ostali, ne vem, prosti čas ali kakorkoli. Potem so... Imamo to še žrtvovanje. Ja, žrtvovanje. Pol je odgovorni za, recimo, kravo, on je zjutraj in zvečer pomolze, ne. To si zihar delo, se živalce te tako, ko se pove, ne?
Mislim, tako, da Imaš so pa te drugo živali. odgovornost živali, ja. Živali samo zelo rad, do krave sem imel pa zelo tako straho A, spoštovanje, no. res? Zato ker je pač krave so lahko zelo mirne, ne, lahko so pa zelo agresivne, ne, in ti v bistvu si pri njenih nogah, ne, in ona zna tudi, mislim, Brcant. ne zanalažte brcanta, ne, ampak znate brcant zato, ker, ne vem, jo nekaj zmota ali pa se hoče popraskati in ona pač z uno nogo zamahne in če nisi, tako da jaz sem imel do krave, sem imel zelo straho spoštovanje, drugače sem pa z veseljem delal, ja, živalmi, živali rad delam, no, tako da jih Tudi imam tudi, pomagajo, ker so ja. terapevtske, so take čiste. Tako da v bistvu to so neke take malo večje odgovornosti, zato ker so pač živa bitja ali pa za nas, ki skuhaš, Točno ne. to. In spet en odnos razvijaš do, in zato začneš opažati cel svet. Mislim, In spet da, je odgovornost, ne. Zdaj, ja. ok, Ne. odgovornost imaš ti tudi recimo, ne vem, delavnico, ampak moraš biti odgovoren, da je orodje pospravljeno, ampak če ono orodje ne bo pospravljeno, ne bo take, ne vem, Ja, posledice. škode, kakor če recimo ne bo imela Ja, žival hrane ali seveda, pa za piti ali seveda. pa pospravljena, ne, Ja. ali pa ne vem, tako da zato so pač neke stvari malo bolj odgovorne, začneš pa vedno počasi, ne, z nekimi pucanjem štenk do tega, da priješ na konec, da si prvi odgovorni konec programa in prenašaš to naprej, no, tako. Veš, kaj si rekel, ne, za unega petelina, ne, da je on rekel, da zdaj sliši, sej, a veš, tukaj tudi ta stik nazaj z naravo, z celim, vse. Zelo je naporno to, ta naša, kjer zdaj živimo, ne, sej takole v mestih, če tako pomisliš, sej res, sem, samo imamo neke svoje špure, gor, dol, služba, uno, nazaj, pet aktivnosti, otroke, ne, to je čisto vse preveč, je nasičeno, da sploh ne postaneš razen vikende, no, pa še to, kdaj ljudje kar delajo, pa pogledaš, ok, lej, koliko je vse tukaj lepo okoli, pa imamo drevesa, pa sploh naša lepa Slovenija. Si Tako lahko da, zjutraj mislim, a smučaš, zvečer si pa veš, že popoldne si pa na morju, ja, ali pa čez 1 uro si na morju, ne. ta mir najdete malo stik nazaj, se zdaj se pa, to se prebuja, veš. Ker to je šlo, cel svet je preteral vse, to je šlo čez nekam preveč, je bilo to vse tempo. Res je. To je potem več odvisnosti posledično, več pobegov tja, ne? In nasilja in vsega živega, ne? Recimo, ko si rekla lih to za naravo, ne. To je tudi, se pravi, lahko se pol mogoče še malo dotakneva Dom Perinja. To sem si želela, hvala, če Tako si ti da on je imel pomislil. recimo pogoj, da sploh komuna nastane, itak so jo mogli sprejeti pač v občini ali pa v mestu ali kjerkoli je bila. Pogoj je bil, da je bila, se pravi, zraven tudi, on je bil duhovnik in je bil pogoj, da je to ali del samostana ali da je to bliz neke cerkve, ki pa ni bila obvezna, da ti hodeš k cerkvi, ampak da oni, ki želijo, da imajo to možnost, a ne. Možnost. Druga stvar, ki je bila pomembna, je bila, da je narava, se pravi, da je zraven lahko možnost kmetije, zato ker v bistvu vse, to so največje pač odgovornosti, a ne, živali, a ne. In to je In bil, odnos do ja, njih. odnos do njih. Tako. Recimo v Italiji ta komuna, ki je bila prva, se pravi Mulino Sila, oni so imeli celo cel živalski vrt noter, ne. In ta naš koordinator, ki je bil tam v Italiji, on je bil recimo odgovorni za leva, ne. On je mogel levu dajati pač hrano, vse skrbeti za njega in tako. Mene je bilo strah, recimo, strah spoštovanja do krave, kaj bi bilo šele tam, Je, a ne. Tako hudo. da, tam, meni je žal, edin, ker nismo šli unega centra, imeli možnosti pogledati, ampak tam v Je. Italiji, odkar je Dom Perignon umrl, je kar, v bistvu vse šlo na formacijo in je grozno v bistvu vse videti, ne. Pravijo pa, jaz recimo njega nisem imel možnost spoznati, ampak zelo rad sem pa poslušal ljudi, ki so imeli stik z njima, ne. In je bil recimo ta Brane, naš koordinator, je dostikrat rekel, on tudi, če nisi razumel italijanska, ne, njega si pač, on je govoril po Pač italijansko, njega razumel si si vse ga. razumel, začutil si ga in vse in je, mislim, To je res bil. tudi obstaja taka knjigica, ki jo dobiš tam pač v komuni, se pravi, pravila za življenje, a ne, in tudi nasveti in vse, a ne. To je on napisal. On je napisal, ja, in je malo slabo prevedena iz italijanščine, tako da tunka zna italijansko, bilo boljše, da je v italijanščini bere, ampak je zelo taka
modra in življenska. Je, tak, se je bil modrec, ja. Se je on je bil razsvetljeno. Ta, velik, mislim, velik takih stvari ja. Je, je rekel, ki v bistvu... Kar povej še kaj, če ti kaj zdaj lepade, tako recimo, na pamet, kakšno njegovo... Dobra stvar, ki jo jaz vedno tudi rečem, ne? Če imaš dober izgovor, ne? Ga rajš prišpari za naslednjič. Ne? To je on skozi govor. A pa je bil pa zelo tak pragmatičen. Ja. Je rekel, če imaš dober izgovor, ga prišpari za naslednjič. Prav ne ga zdaj uporabljate, ne? Ampak ga vedno, ker ja, pač izgovori... Ja, ja, odlagi, odlagi. Ja, ja. To so največji škodljivci izgovori. Ker če ne, lahko se skozi ampak temo. Na simpatičen način je to, v bistvu niti rekel, ne izgovorov, ne, ko to je pori upor in pori lihto delaš. Dobar, tako čeprav je bil, je bil kar tak, on je v bistvu v tem molini silo tudi, sili tudi živel, ne. On je se prav... Tam v tisti komuni, ja, v, tisti komuni v Italiji, on je tam tudi živel, seveda imel pač svojo hišo, ampak on je vedel vse, kar se dogaja. On je tudi pač hodil malo krog in tam je bilo tako, tam je bilo, recimo nas je bilo 10 fantov, tam jih je bilo 200-300 fantov, ne. In oni recimo so bili pač tudi velike ene agresije in to in on je hodil s palca v krog in je kakšnega kar malo po nogi tudi dajo udaro. Ne? In oni so itak mislili, kdo je to in so ga videli njega in so bili vse mirno. Ne? On je bil tudi, mislim, je znal biti zelo tak stroka, ne? Ampak je znal pa tudi zelo veliko v bistvu pohvaliti in te tudi nagraditi in ti povedati, da so te neke stvari dobre, ampak takrat, ko pa kaj ni bil, je bil je pa... povedal. Ja, je pa torej povedal. Zbuditi je znal človeku dobro, ja. Istočasno pa tudi mejo postaviti, ne? Kar je pomembno. Ja, imel je pa v Italiji en velik problem, tako kot sem že tep povedal na kavja, ne? Ja. Z mafijo, njega so pač tudi ponujali nagrado, da ga, da ga likvidirajo, se pravi, da ga ubijejo. Zakaj? Zaradi tega, ker je v bistvu mafijske stranke reševal odvisnosti, a ne? In jim je v bistvu kradil posel, razen da ono tega... Reševal je človeška življenja. Ja. Tako da v bistvu oni so bili pa zelo jezni na ta način in takrat mislim, da je tudi, on je imel tudi blindiran avto, imel je skozi, je bil pa pač z... tudi povezan z nekaterimi ljudmi, ki so v Italiji, recimo v Berlusconijem in to in mislim, da je imel iz tam tudi dosti zaščite, da, da mu noben ni nič naredil. Tako da bil je kar zelo, zelo vplivan in tudi zelo privržen temu in je tudi škoda, kar se je v Italiji zdaj zgodilo, odkar njega ni več. Ali. Kaj si rekel, da je dost medikamente zdaj uporabljajo, torej pomagajo? Kot in prvo je bilo v Italiji več kot 200 komuna, ne? Mislim, da celo okrog 300, trenutno so samo še 3. Ne? In tudi to v bistvu je sama farmacija tam, ne? Ker je z državo, prej mislim, da ne vem, če je bilo kaj z državo to povezan, to nisem siguran, ampak trenutno država, če se nekdo gre zdravotke, dobi približno 750 evrov državne pomoči. Če so pa na tabletah, se pravi, da, se, da so na raznih tabletah pomerjevalih in tem, dobijo pa v države 1500. Ne? In oni si pač zaradi tega probajo čim več ljudi nafilati na tablete, zato ker več denarja pokasirajo. Ne? In je ratala farmacija in v ni bistvu neka to. Industrija in program je krajši in oni grejo po pol leta ven in spet pridejo nazaj ne, in, je, ne, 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 ne. In je grozen. In zato nas tudi ta slovenska komuna, ki je v bistvu spada pod isto skupnost, samo da smo mi pač pod slovensko to, nas ne vozijo več keno, ker drugače smo enkrat na let hodili keno srečanje, zdaj pa zdaj pač... Zdaj se bojo pa bolj oni, ko vam hodili učiti nazaj, kako je prav zdaj, ker tukaj pa ni nič, ne? Praktično si bili čisti skos, ne? Brez... Ok, zdaj te bom še dva vprašanja, ki si jih tle napisala. Kaj bi sporočil vsem, ki se zdaj le borijo z odvisnostjo? Lahko kaj so to starši z otroki, lahko je prav oseba, ki ima zadevo aktualno. Jaz bi predvsem sporočil staršom, potem bom pa tudi nekaj sporočil še, še mladostnikom ali otrokom, kakorkoli. Starši morate postavljati mejo svojim otrokom in jih postavljati pred neka dejstva in biti pri temu zelo odločni. Ne? Jaz vedem doskrat, ker grem dediju recimo, ne, od mami očeto, ne, mi da so zelo tako zelo povezana, ne, in mi on doskrat reče, jaz ne moram verjeti in ne, nikoli ne bom mogel razumeti, kaj je mogla tvoja mami pretrpeti
takrat, te dve leti. Ne? Ker ona je mogla po nekih pol leta, odkar sem bil v komuni, nisem več, v bistvu po prvem mestu nisem več nikoli rekel, da grem domov, zato ker tudi nisem hotel, da bi me vzela ali kakorkoli njih spravila to. Ne? Ampak kolikrat je mogla ona takrat meni reči ne, ko bi mi najraš rekla ja, in oči bi tudi rekel ja, in je ona ostala takrat močna in to je pomembno. In tudi, recimo, jaz sem imel enega prijatelja noter, ki je bil v komuni, ki je pol prišel kasnej, ki sem ga že odprej poznal, ne, in so ga starši vzeli domov. Ne. Pa nič narobe, da so ga vzeli, ampak jaz mislim, da je to napaka. Jaz vem, da če bi mene starši vzeli domov, da bi bila to napaka. Ne? Ker ti spet nekdo da potuho, je pa težko reči nekomu, ki reče, jaz sem zapustil program, reči, glej, zdaj bod pa na ulici. Ne? Ampak mogoče bo on en fant, ki sem ga pa noter spoznal, je pa po 4 mesecih, 5 šel ven, ker je mislil, da bo izsilil starše, da gre domov, pa mu je mama rekla ne, pa se je po 4 dneh vrnil, pa je itak naredil recidiv, se pravi je... On je bil tudi od gamblinga, pa je šel v kazino in se je po štirih dnevih vrnil, pa je bil že 4 mesece not in se moj program začel od začetka štiti in je bil še 2 leti noter in je zdaj v zuni in je zdaj v redu. Ker so starši rekli, ne, moraš jeti nazaj. Ne. Tako da je, vem, da je to ful težka naloga, ampak ta meja je lahko odločilna. Če želite svojemu otroku dober, morate to narediti. Je pa... Težko. Jaz si ne predstavljam in si tudi ne želim, da bi bil kdaj v te vlogi. Si ne predstavljam, lahko je to reči, tako kot jaz govorim, če bi bil pa samo v te situacije, pa ne vem, kako bi naredil. Ne. Vem, kaj je prav, ne, težko je pač to biti zmoženo. Ne. Tako da to bi recimo povedal staršem in pa ostati za njihovo odločitev, ko jo sprejmejo, biti seveda opora in podpora. In ljubezen potem. Ja. Tako. Istočasno meja pa ljubezen skupaj, ja. Kar je težko. Kaj meja pomeni, da je on jezen na te, ne? Istočasno tudi tebi ni prijetno, tako ostro, kaj govori o ostrih teh mejah. Ja. Ampak še vedno mu pa bodo te vedeti, le, jaz tam imam rad za mejo, ti postavljam, ja. Si predstavljaš ta. Recimo, mladini bi pa povedal to, ne? Da ta stavek ni iz moje glave, ker sem ga slišal od našega koordinatorja. Bolj zgubiti trenutek v življenju, kakor pa življenje v trenutku. Ne? Da si date priložnost, prej, ko se boste za to odločili, ne? Lažje vam bo, ne? Ker 2 leti recimo v življenju v primerjavi s celim življenjem stanula. Ne. Mene recimo, pa sem bil noter pri 26 letih, mi je bilo, joj, zdaj bom zamudil 2 leti, ne. Pa bom 28. Joj, da bi bil 20 pa 22, to ni neke razlike. Ne. Ampak ljudje so pač noter tudi, ne vem, pri 40 ali pa pri 60 nekdo nima to veze. Ne. Te lahko doleti in je čim prej, tem boljše. Ne. Ja. Greš tako, kot sem šel jaz lahko pač sam povem, greš probati, ne, vidiš, če je to zate, če ne pa brez njega obsojanja rečeš, pač nisem se najdel, ne vem, ja, poiščeš nek drug program, ki ti mogoče bolj leži, ki je lažji, ki ti, ne vem, bolj paše, ali pa rečeš pač, ne, jaz hočem biti čezmer v tej odvisnosti, ampak da si damo ljudje v življenju priložnost, da si damo priložnost za neko spremembo in pol vidimo, a je to, a sem pripravljen, a nisem. Jaz sem si recimo dal priložnost in pač... Si vesel zdaj, sem vesel, tako, kaj je, ne? Ja. In tudi dokazal si, da zmoreš tudi čez tako preizkušnjo, kar te je pa ful ojačalo, ne? Eno trdnost vseb imaš zdaj. Ja, jaz če bi me vprašal 2 leti pa pol nazaj ali pa 3, a si ti sposoben tega, bi rekel, 2 leti tamno zdržati, bi rekel pač definitivno ne, ne? In jaz tudi, bolj, ko sem šel proti koncu programa ali pa tudi, ko sem bil 1 let noter, jaz kar nisem mogel recimo dojeti, da sem jaz tega sposoben, pa ne zdaj, da je to neki, da sem jaz pač, mislim... Ne, dolga doba je to. Dolga doba je, ki si nisem predstavljal, da lahko to spelam. Ne? In sem si tudi s tem, v bistvu, zakaj je pomembno, da ti si do konca programa. Ne? Za večino odvisnikov je to prva stvar v življenju, ki si jo naredil v celoti. Ne? Vse smo prej nekaj delali na pol, pa si šel v službo, pa je bilo nekaj na pol, pa si, ne vem, delal šolo, pa je bilo nekaj na pol, pa si bil v zvezi, pa je bilo nekaj na pol. Ali kakorkoli, vse stvari so bile nekaj na pol, ne? In to je mogoče
prva ali pa druga ali pa ne vem, kakorkoli stvar, ki si jo naredil od začetka do konca. Ne? In to te da tudi pol, lej, naredil sem jo do konca in če nemaš pa vedno un mal, ne vem, kakšen je let pa pol not, pa ima un grenak pri okusa. Ne? Seveda, nisem, jo, nisem spelil nisem do spelil konca. Do konca in te mogoče li zaradi tega to vodi odvisnost, dosegel si pa v glavi spremembe vse iste, kot bi jih v dveh letih. Ja, se strinjam. In to je glavno, za česa dokončata. Ja, ja, ja. A pa se pripravljate, to sva prej še hotla, sem lih. V bistvu zdaj, ti se približuješ koncu, mar si kdo verjetno, jaz zdaj ne vem, kako je bilo pri tebi, ker ti vse en te je čakal nek dost postavljen svet zunaj, ne? Ti si vedel, da boš imel svojo službo, dom, vse, mar si kdo tega nima, je že lahko vse živo zavozil, a jih je strah, a je strah človeka potem nazaj to ta svet, ne? Kako najbolj, se pripravljate v komuni na to? Najbolj jih je strah v bistvu v okolje, v katerem so bili, kako jih bodo ljudje sprejeli. Mene niti ni bilo to, malo me je bilo strah, ampak ne toliko mogoče, kakor ostale, ne, ker jaz vem, da kle v Ljubljani itak je toliko mehna, se vse vem med sabo, ne, ampak je pa v bistvu tudi po drugi strani toliko, da se lahko tudi po svoje držiš in pač se, ja. Ampak ti se moraš v bistvu soočati s tem, ne. Jaz ne hodam zdaj pa se izogibam, ne vem, nečemu, ampak ja, če vidim, da v družbi, da mi neka družba ne odgovarja ali pa da gre v neko drugačno smer, kjera ni zame, se pač odmaknemo, ne. Ne zaradi tega, da ravno zbežat, ampak zaradi tega, ker jaz ne, nisem pač, ne da nisem... Si drugačen, ja, si se sem drugačen spremenil. In meni to ne paše in ne zaradi tega, da sem me zdaj stresil, ali bo meni to kaj narobe ali kaj bo, ampak če imaš ti, če je te bolj pomembna, ne vem, neka, ne vem, telefon pa igrca, kolikor jaz kot oseba, si pač ne zaslužil biti en za drugim v tistem trenutku, ne. Pač, daj pa naslednjič, lahko me pokličeš čez 14 dni, pa daj telefon stran, pa se bova pogovarjala, ampak jaz prijem s tem nekom, s tem, da se pogovarjam, da se družam, ja, sigurno, če te kdo ne kliče, se boš javil, ne, ampak drugo je pač, a neke stvari, ne vem, se javaš, pa odgovoriš, kakor pa pač zdaj delaš neke stvari, ki niso, ne, mislim, neki niso potrebne. Niso s tabo več, niti, ko nisi več uglašen s tem. Bolj jih pa torej, gledajo, tako, kot si rekla, jih gledajo, jih je strah, kako jih bojo gledali, ne vem, ko pride v neko vas ali pa v neko mesto, kako jih bojo tam gledala. Ne. Torej, ta soočenje s tem, kaj si bo kdo mislil o meni. Ko prej, ko si ne recimo džanki ali pa tam, odvisnik, te briga, kako ja, si drugi mislijo. Se zdaj, ko sem pa trezen, mi je pa bet, večja odgovornost. Ja, ja, kaj si to, bo te, oni mislili, okay. Kdo sem zdaj jaz. Ne. Ampak vsem vas na komuni malo tudi na to pripravijo, v smislu, da pač lej si čisto vsem, kako važen je, da si ti cool. Ti veš, da si zdaj fajn, kaj je zdaj tvoja. Da ta trdnost jo dobiš malo v sebi to. A v veš, bistvu, kaj mislim, da se osvobodiš? Ja, del programa drugih. Je tako, da po enem letu greš za en teden domov. Pred koncem programa, dva meseca pred koncem programa, greš pa za 14 dni domov. Ne. In tako, kot si rekla, ti v bistvu, koliko te pripravljajo, ja, malo ti povejo. Sam ti, ki greš ven, recimo za ta en teden ali pa za onih 14 dni, te ne rabijo nič pripraviti, zato ker so odzivi toliko dobri in toliko ponosni ljudje na te in toliko ti stoji ob strani, da je vsak samo uno, ne morem verjeti, ne, pač ti si narediš nek film v glavi, o, kako me bojo vsi gledali, bistvo pa ugotoviš, koliko imaš ponosni. Ljudi okrog sebe, ki te podpirajo, ki so ponosni na te, ki so zadovoljni in pol vidiš, da je pač ta strah uno čist nepotreben, ne. In ti to tudi razlagajo tam, ampak dokler tak sam ne izkusiš. In spet to ne? Je spet ja. En od procesov, da izkusiš to. Ja. In greš čez to super. Mene recimo jaz, če se vrnem nazaj, kaj si rekla, na zdravljenih, kaj sem bil, ne, jaz sem bil tudi na Poljanskem nasipu, ki je, se pravi, klinično ali kakorkoli zdravljenje od alkohola in tableta, ja. Ne. Ja. In tam sem bil samo en mesec noter. In ko sem po enem mesecu prišel on, a ja, noter si bil prav, tudi ja, tam si bil. Tam si bil en mesec noter, pa si pa dva meseca še hodil ven. Ne. Pač kot zunani si hodil za 4 ure čez dan. Kaj, ne. Ja, ja. Ampak jaz po enem mesecu, ker en mesec nisem imel nobenega izhoda ven, pač si lahko šel okrog tam hiše, kaj je to tam na Poljanskem nasipu. Ko sem šel jaz v tam, meni je bilo, kada sem bil en mesec v zaporu. Ne. Kle recimo, ko sem pa bil, ko sem šel po enem letu ven za en teden,
čisto normalno socializiran. Tam sem bil pa kaj, da sem v en let ker si bil distanciran. Popolnoma od... drugi, ja. Neki kar nekam svetu, kar ni bil nima stika, ja. Niti svetom, ne, si ja. Bil neki in batki tam so bili vsi tudi v enem mesecu, ne, kle me doskrat vprašajo, kakšni so pa ljudje noter, ne, recimo v komunija, ne. Pač ja, nekdo, ki pride, si čist raštelan, ampak v enem mesecu se ti začneš toliko spreminjati, pa vsem tem, da so pač vsi v redu, ne? Nekdo pa pač pride še, na, mislim, v čas malo na drugera not, ali pa probajo, da se prej spucaš ali kakor kola. Ne? Ampak tam na tem poljanskem nasipu so bili pa vsi tako kar velik, ne vem, prepiti in v 14 dnevih ali pa takrat, ko jih ti vidiš, se oni ne spremenijo in si v bistvu nekem okolju, ki je zelo toksično. Ja, lah, ne? Ja. Se češtekam, kaj govoriš. No, pa to, kar si rekel, da kakšni so ljudje tam noter, mislim, vsi smo v svojem koru dobri, ne? Ja. In tam to pride ven. Ta Don Pierino je znal nekako, ker je bil tudi pač zelo modr človka, ne? Kot so že prej ugotovila in imel je nek impact na ljudi in potegnet to svetlobo spet nazaj ven, ne? Ki je pa to sicer pod proces, ampak gre, ne? In to je fora. Ni fora v tem, da greš ti v neko zaprto enoto nekam in da te čisti izuzamejo iz okolja in tam, ja, tam je vsakmo malo lažje zdržati, ker nimaš opravka z ničemer, ne, ampak ni fora v tem. Moraš se naučiti živeti, pa stik nazaj dobiti s to naravo, z življenjem, s procesom, z vsemi upci downi, ki jih imamo, pa te vrednote bildati začeti in tako in se mi zdi, da je to... Zato je tako uspešen. Ja. In zato zelo tako, kaj si rekla, ne, kaj si rekla, koliko je bil, ne, tako pozitivan, pa znov v bistvu iz tebe zvleč dobre stvari, pa to, ne. Vsaka ta komuna v Sloveniji, ki ima tudi svoje ime, ne, in recimo, pač naslov je recimo Vremski Britov, ne, kaj na Vremah, ne, ampak ta komuna se imenuje Dolina upanja, ne. Pol recimo v Gorici je, ne vem, Brat Sonce, Sestra Luna, ne, vse je v bistvu tako neki v neko naravo in neko pozitivo in vse tako usmerjeno. Tako da res je znov veliko tako pozitivno. Dotaknil se je duše, ne, dobesedno, in šel je čez noter. Ja. Super! Sva končala, jaz videla, da sva ful veliko povedala, jaz upam, da je bilo tole danes, jaz čutim, da je bilo in zelo inspirativno in ful sem ti hvaležna, da si bil pripravljen spregovoriti tako hiter, kot takoj, kot si še čist in tako in bova mogoče ponovila, bova videla mogoče čez kakšne let, dve, tri, da bova videla, kaj dogaja. Zdaj trenutno pa sam še povej, zdaj, ko si vam prišel, si začel takoj delati, zdaj, september se je sezona začela, tenis, v šolo vodeš. Prišel si kdaj ven, no? Zdaj pa sem to, da bo... Prišel še... sem 7. julija. Julija si prišel ven, ja. Konc. 7. julija sem šel, 21, 7. julija 2023 sem prišel ven. Evo. Tako da v bistvu na začetku si nisem niti toliko frej vzel, sem kar hitro začel počas delati, sicer ne velik, zato ker tudi vse stranke, ki sem jih imel, ja. So pač v teh dveh letih niso mene čakale. Tako da veseli, prevzel sem teniško šolo, ki jo je prej imel oči čez in zdaj ta september je zame kar divi, zato ker usklajujem vse urnike in šole in vse to, da lahko pokaj se enkrat to postavijo v redu, tako da zdaj gre že proti koncu. Tako da to vodim zdaj, delam pač večinoma s tekmovalci, kar me najbolj veseli, a ne? Ker nekaj je, tako kot sem že prej rekel, nekaj delaš pa zato, da preživiš, pa da lahko normalno živiš, nekaj pa zato, da delaš pa za gušt. In to mene veseli, delam pa pač tudi rekreativen tenis, pa privat ure, kakor kola. Akademija Briskvar, moram ja, povedati. Tako, da če že kdo, zdaj že kdo je, zdaj to. V Ljubljani, ne? Ja, tako da mene tudi ta izkušnja, recimo, kjer sem jo dolčesa, ne, mislim, da me dela toliko dobrega trenerja, ja. Kolikor sem, ne. Zato, ker imam neke vrednote, pa ne, da so drugi slabši, ali pa ne. Da sem jaz nekaj več. Ja, ampak vsega. Jaz govorim samo zase, z nobenim se ne primerjam. Ampak govorim, da to, kar sem zdaj dobil tam, mi daje ogromno, ne. Mm-hmm. Kar česar prej ne bi imel. Ne, da nekdo drug nima, ampak jaz tega ne bi prej imel, ne. Tako da sem tudi za življenje in za mojo kariero teniško in vse zelo hvaležen za to in tudi za ta, ne vem, dost me jih vpraša, recimo za ta podcast, ne, ki sem imela danes, ne, zakaj rabiš to, ne. Jaz rabim to, zato ker če to dostkrat rečemo, ne, če enega človeka ali pa eno osebo
rešam tega, je moj cilj dosežen. Ne zato, da oni vejo, kakšno sem jaz zgodbo, ker je pač to moja zgodba, ampak zato, da probam nekomu pomagati. Ne? In zato se jaz odločam in zato delim take stvari. Ne? Ne zaradi tega, da delam si samo promocijo ali pa da, da ljudje zvejo, kaj je v meni, zato ker pač mislim, nisem ponosen na svojo zgodbo, ponosen sem pa na svojo odločitev in na zgodbo, kjer sem dal potem česa. Kako si se soočil z njo? Soočil z njo, ne. Predvsem pa vidiš, da si tako lepo spet opisal smisel, ne? Ja. Smisel, zakaj bom prišel na podcast pa o tem govoril. Ja. Ja, super. Joj, super, super, super. Lej, nač. Bova. Zdaj bova zaključila z dvema zadevama. Jaz ti bom poklonila danes en dnevnik. Evo ga, dnevnik. Hvala. Moje nove knjige, priloga moje nove knjigi Več sebe. In tle imaš vprašanja, koncepte, citate, inspirativnih raznih modrecev, mislecev, tudi kakšne vaje, coaching vprašanja, ki ti pomagajo še naprej do poti k sebe, več sebe in ravnovesja. Hvala. Evo, lahko ti pol še kaj napišem. Še to prejem karto, da žven, ne, recimo. Jaz sem knjig zdaj ali pa dnevniko ali pa česa ful vesel, zato ker pred komuno nisem nič bral, ne. Tam imaš pa čas zase in začneš brati, ne. Tako da zdaj darila, kjera dobivam tako za rojsen dan, pa rečem sam naj bo knjiga, prej pa nisem knjig bral, ne. Tudi neka stvar, ki se naučiš. Rezultat. Pravi, komuni vsi začnejo brati. Ja, ja. Super. No, pol bo pa mogoče še knjigo. Ker bo, daj mi boš začel s tem, pa okay. Mi boš poklical, pa bo nadaljevanje. Ker uno je malo bolj še bolj poglobljen. Evo, zdaj pa, karte so pa življenjski namen. Evo, danes sem zbrala, začutila sem za Gregorja, Gregor. Te večina Gregor ali Gregor kliče? Gregor. No, ampak pa te pa moram, daj ne vem, zakaj je men Grega. Sem vedel. Ok, Gregor, Grega. Daj pa, potegam tu v življenjskem namenu no, eno karto, da vidiva, kaj to zdaj tebe to učili, mogoče bo pokrila cel podcast, en message bo dobila nas, ne. Da še to potegneva. Tole deva klele. Evo. Še eno. Pa kar tako, kar te pritegne intuitivno potegne. Kar preberi? Pravičnost. Aha. Vaše delo je skrb za pravičnost in varstvo ljudi, ki potrebujejo vašo pomoč. O, moj bog. A vidiš? No, ker sva lih v tem v smislu, ja, vem, zakaj bi prišel na podcast. Evo. To, da ne bojo rekli, da sem si zmislila, pa no, prebrala. Ja. Ne, sej, letom Legorju imamo tudi eno, vidiš? Ja. Vago. To. To boginjo, čaki, zdaj pa pp, da še malo vsem poglobljeno. Ne, to je, lej, jaz ne vem, to te vesolje, pač vesolje podpre in... Ja, ker vedno, jaz sem tu dost mami se z angelskimi kartami ukvarjala. Ja, ja. In jaz vedno, recimo, jaz sem imel eno drugo karto zbrano, ne, pa to, ampak te pol pač una pritegne in vedno, ko sem karkoli glede tega vleko, je bilo vedno pač se poklopno. Prav, pač, ja, no, ne, ker to ni šans, da ni. Ja. Ok, vaše delo je skrb za pravičnost in varstvo ljudi, ki potrebujejo vašo pomoč. Ta karta razkriva, da vaše življenjsko poslanstvo vključuje varovanje ljudi pred nepravičnostjo. Zadovoljstvo bi našli v službi povezani s posredovanjem, pravom, političnimi znanostmi, urbanizmom, varovanjem in tako naprej. V svoje delo bi lahko upletli tudi duhovne vidike, kot na primer zdravilsko delo v povezavi z reševanjem konfliktov. Imate naravne sposobnosti vodenja in delegiranja, ljudje vam sledijo in zaupajo. Cenite in spoštljivo opravljajte svoje pristojnosti, zato vas tudi ljudje spoštujejo. Angeli vas prosijo, da še naprej zaupate vodstvu srca, saj se bo vaše delo še razvijalo in spreminjalo. Nebesa vejo, kje ste najbolj potrebni in vam bodo prinesla nove zadolžitve in naloge, pri katerih bodo vaše sposobnosti uporabljene najbolje in v najviše dobro. Zdaj sva ti napovedala, hvala, še vse čaka. Tako da ja, cool. Meni všeč. Meni tudi. No, to je važno. Ok, hvala lepa, ker ste poslušali do konca. Upam, da sva koga inspirirala, da sva naredila dobro delo. Tako, kaj je karta tudi nekak povedala. Hvala še enkrat tebi, Grega. Z veselom, hvala. In se vidva hmalo spet na kakšnem podcastu. Hvala. Čau, čau.